Pozdravljeni! Danes je 1. maj, dan v letu, ki se ga mi, navdušenci Formule 1, spominjamo z grenkim priokusom v ustih. A kljub vsemu, tudi na ta dan se lahko spomnimo zadnje lekcije, ki nam jo je dal veliki Ayrton. Zgodba je znana. Sam osebno nikoli nisem bil privrženec Ayrtona Senne, po tisti vozniški strani, namreč v letih, ko je tekmoval v svetovnem prvenstvu Formule 1, sem imel druge favorite. A Ayrtona Senno sem zmeraj občudoval kot človeka. In še danes imam v živem spominu tisti 1. maj leta 1994, ko sem veliko nagrado, podobno kot večina izmed vas, spremljal na televizijskih ekranih. Po trku v ovinku Tamburello sem takoj začutil, da bo nekaj drugače, da se je nekaj spremenilo, da je nekega obdobja konec. Čez nekaj let, leta 1997, je italijanski kantavtor Lucio Dalla napravil prav posebno pesem, posvečeno Ayrtonu Senni. V bistvu je nekako uglasbil poezijo, ki je bila namenjena njemu. In notri je vers, kateri enkratno razloži zadnjo lekcijo, ki nam jo je hotel podati Ayrton. Namreč v tistem verzu je govora o tem, da konec koncev je zmagovalec vreden prav toliko kot poraženec. Nekaj, kar mnogim navdušencem Formule 1 ne bo tako jasno, ne bo tako razumljivo. Kultura, ki je prisotna danes, nam govori o tem, da tisti najboljši je oni, ki ima največ zmag. Največkrat je na zmagovalnem odru, ima največ naslov. Ampak tistega tragičnega dne v Imoli je Ayrton Senna s seboj imel avstrijsko zastavo. Namreč na odru je hotel počastiti spomin na Ronalda Ratzenbergerja, voznika, ki je umrl le dan prej. In v bistvu nekoga, ki ga Ayrton Senna sploh ni poznal, ker ni imel možnosti ga spoznati. Mogoče sta se srečala nekajkrat na tistih sestankih voznikov, ampak to je to. A Ayrton Senna, ker je bil velik človek, se je zavedal tega, da kljub temu, da posameznika Ronalda ni poznal, je bil on del skupnosti Formule 1 in vreden prav toliko kot vsi ostali, čeprav ni dosegel točk, stopničk, zmag ali naslov. Verjetno marsikdo izmed vas se sprašuje, zakaj je najbolj znameniti ovinek na progi v Monzi poimenovan po Michelu Alboretu. Verjetno tisti sledilci mojih let se ga še spomnite iz Formule 1, oni mlajši, verjetno sploh ne veste, kdo je bil. Kaj pa o bratih Rodriguez, po katerih je poimenovana proga v Meksiku? Verjetno Pereza poznamo vsi, ampak naprimer Pedra Rodrigueza malo kdo, Ricarda le redki. Verjetno marsikdo bo sedaj začuden, namreč največji klub v Veliki Britaniji, BRDC, British Racing Driver Club, ima nagrado, ki jo vsako leto podelijo tistemu mlademu vozniku, ki je pokazal največ. Pokal je poimenovan po Chrisu Brislowu. In kdo je bil Chris Brislow? Vkolikor nekdo pogleda v Wikipedijo, bo videl, da je imel samo 4 starte
od tega enega v bolidu, ki je bil celo Formule 2, umrl je na progi v Spaju leta 1960. Ampak bil je eden izmed največjih upov svoje generacije. In Britanci ga niso pozabili, kljub temu, da ni dosegel rezultatov, je prav tako vreden kot oni drugi, ki so uspeli. In ta pokal je bil med drugim podeljen naprimer Daveu Coulthardu, Jensenu Buttonu, Georgeu Russellu, Landu Norrisu in še bi lahko našteval. Antoine Hubert je ime, ki je bilo nekaj časa prisotno v raznih medijih, v raznih člankih, ampak danes menim, da ste ga mnogi že nekako odmaknili v pozabo. Saj je res. Kaj je pa dosegel? Nažalost je umrl, preden bi prišel v Formulo 1. O Gillesu Villeneuvu lahko slišimo zgodbe in anekdote praktično na vsakem koraku. Vemo, umrl je v Zolderju leta 1982. Ampak na veliki nagradi Kanade, na progi, ki je šele kasneje dobila ime Gillesa Villeneuva, prav istega leta, umrl Riccardo Paletti. In kaj je tisto, kar Riccarda Palettija naredi manj vrednega od Gillesa Villeneuva? Res, Riccardo Paletti ni imel tistega prirojenega talenta, tiste svete norosti, ki je bila prisotna v Gillesu Villeneuvu. Ampak kljub temu, da je bil v ekipi Ozela, da je bil tam v ozadju, da se je trudil celo kvalificirati na dirke, mu velja izraziti vso tisto spoštovanje kot velikanu kanadskega motošporta. A verjamem, da le redki poznate to ime, čeprav proga v Italiji, ki se nahaja v Varanu, nosi to znamenito ime, ki ga pa marsikdo sploh ne pozna. In seveda zgodba o Juliesu Bianchiju je verjetno znana marsikomu izmed vas, ampak ali kdo pozna Luciena Bianchija? Namreč Jules Bianchi je bil njegov nečak. Ampak tudi Lucien, čeprav je bil Belgijec, ampak rojen v Milanu kot Luciano Bianchi, je na preizkušnjah za dirko 24 ur Le Mana leta 1969 umrl. In bil je voznik svetovnega prvenstva Formulo 1, bil je celo na zmagovalnih stopničkah, ampak te zgodbe, kot da jo nihče noče pripovedovati. Namreč njegova statistika je verjetno preslaba za tiste samooklicane strokovnjake Formule 1, ki ta šport razlagajo verjetno za točilnim pultom kakšne vaške gostilne. Ayrton Senna nam je pokazal, da zmagovalec je vreden prav toliko kot poraženec. In mi, navdušenci, bi se te lekcije morali počasi naučiti. Kolikokrat se je zgodilo, da je nekdo iz sveta Formule 1 pač umrl zaradi naravnih ali pa drugih vzrokov. In vsi mi smo lahko prebirali takšne in drugačne osmrtnice, ki so jih spisali ljudje, ki so določenega posameznika poznali ali pa tudi ne. A ne prej in ne kasneje se jih nihče ni spomnil. In to nam pove o tem, kako je Ayrton Senna svojo lekcijo aktualen še danes. Hotel nam je pokazati, kako pravzaprav mi, ki ljubimo ta šport, ki ga spremljamo, nismo dovolj zreli, da bi praktično znali videti vse tisto, kar nam ponuja. Bodimo iskreni, kolikokrat ste slišali ali pa celo dejali, da naprimer Nikita Mazepin ali pa Nicolas Latifi niso bili vredni biti v Formuli 1. Kdo smo pa mi, da bi lahko tako sodili? Res ne eden in ne drugi nista dosegla nekih
vidnih rezultatov. Ampak po drugi strani izpolnila sta tiste pogoje, da sta bila lahko prisotna v cirkusu Formule 1, ker je roko na srce bistveno več kot verjetno večina od nas. A po drugi strani znašla sta se z omejenim talentom v ekipah, ki niso imeli pravega bolida, ampak kljub vsemu stopalko za plin sta držala pritisnjeno do konca, morda še bolj kot tisti tam spredaj, kajti ona dva sta se morala prebiti naprej. Nista se predala in verjetno tudi ta želja priti naprej kljub vsem zaprekam jo je marsikdaj spravila tja v zaščitni betonski zid in tako ustvarila tisto auro slabega voznika, katero zopet samooklicani strokovnjaki zmeraj ponavljajo. In verjemite mi, zavedam se dejstva, da drugi je le prvi izmed poražencev. V svojem življenju sem dosegel nešteto drugih mest. In priznam vam, da na začetku me je to bolelo. Ampak pred časom sem spoznal, da ta druga mesta, kljub temu, da označujejo prvega izmed poražencev, so bistveno več od tistega, kar so dosegli tisti, ki se temu rogajo. In tako danes se lahko zamislimo na ta dan, ki je prav poseben, kaj mi, navdušenci, storimo za to, da bi razumeli zadnjo lekcijo Ayrtona Senne. Danes je 1. maj. Dan, ki je z grenkobo zapisan v spominu marsikoga izmed nas, ki ljubimo Formulo 1. In verjamem, da kak avtor se je te žalostne priložnosti tudi spomnil in objavil misel ali dve, ki nas spominjajo na Ayrtona. A po drugi strani, včeraj je bil 30. april in spremljali smo veliko nagrado Azerbajdžana. Koliko ljudi se je spomnilo na Ronalda, koliko ljudi je obeležilo tudi njegovo žrtev. Rad bi vas spomnil, da na štartnem razporedu svetovnega prvenstva Formule 1 imamo med drugim avstrijsko ekipo. Ne bi bilo potrebno mnogo, le naprimer nalepka, ki bi nekako opozorila na njegov spomin. A marsikdaj lahko spoznamo zopet z grenkobo v ustih, da zadnja lekcija Ayrtona Senne je žal naletela na gluha ušesa. A tudi tokrat za danes bo to vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.